Lev in miška. Sonce je pripekalo. Levi mladički so se zadovoljno igrali. Njihovi starši pa so spali v bližnji senci. Vročina je vse bolj in bolj pritiskala. Naenkrat je postalo tako zelo vroče, da so se utrudili tudi mladi levčki in si zaželeli ležati v senci pri svojih starših. Le en levi malček je vztrajal v hudi pripeki, saj se je hotel še igrati. Zato je prosil svoje bratce in sestrice: "Ostanite še vendar, tako lepo smo se igrali, za spanje bo še dovolj in veliko časa." A poslušal ga ni nihče. Ko pa je bilo sonce najviše, je omagal tudi ta levji razigranček. Lenobno se je odvlekel na rob gozda in si poiskal senco. Pretegnil se je po vsej svoji levji dolžini, glasno zazehal in zadovoljno zadremal. Tedaj pa je prek tace spečega levčka priskakljala neprevidna miška. Zbudil se je in besno zarenčal. Miška se je grozno prestrašila in od samega strahu še pobegniti ni mogla. Bolščala je vleva in se tresla kot šiba na vodi. Ko je levček zagledal miško, je nehal renčati. "Kaj pa mu more, tako majhna miš?" Nasmehnil se je in dejal: "No, ti drobižek, ne pobegni mi, saj ti ne bom storil žalega." Miška si jo oddahnila, skočila nekoliko v stran in dejala: "Zelo mi je žal, da sem te zbudila. Če boš kdaj v stiski, me pokliči, pomagala ti bom." Mladi levček se je glasno zasmejal: "Ti drobižek bi mi rad pomagal. Poglej vendar, koliko večji in močnejši sem od tebe," je dejal. "Kmalu pa bom postal še večji in še močnejši. Miš pa levu res ne more pomagati." Potem se je pošteno pritegnil in raztegnil, da je pokazal vso svojo velikost ter odšel. Miška je hitro izginila drugam. Minilo je nekaj časa in levji mladiček je zrasel največjega in najmočnejšega leva. Zdaj je bil kralj živali. Dnevi so bili znova dolgi in vroči. Opoldne si je lev po stari navadi poiskal primerno senco in zadremal. Miška ga je tam pogosto videvala, lev pa miške še opazil ni, zato jo je vedno hitro odcvrla proč. Nekega dne pa, ko se je veliki lev znova potikal naokoli, se je ujel v past, obtičal je v mreži. Na vse pretege se je prerival in se poskušal osvoboditi, a mrežine zanke so se samo še huje zapletale. Kralj živali je bil ujet. Glasno je zarjovel. Najprej je rjovel iz besa, nato je rjovel iz strahu, nazadnje pa je zarjovel na pomoč. A pomagati mu ni mogel nihče.
Lev je obupal. Noč se je že spustila na zemljo, on pa je še vedno čičal v mreži. Mimo so prihajale druge živali, a pomagati mu ni znala nobena. Veliki lev je bil nemočen. Naslednje jutro je prišel miška. Klical si me, lev, je prijazno dejala. Pomagala ti bom, kot sem ti to nekoč obljubila. Lev je buljil v miško in dejal: Pozdravljen, drobižek, zelo lepo od tebe, a meni ne more nihče več pomagati. Kaj šele ti? Prav lepo se ti zahvaljujem. Miška pa je hitro smuknila do leva in začela skrbno glodati eno mrežino, vrvico za drugo. Lepo trpežljivo, lev, uspelo nama bo. Brez oddiha je pridno glodala naprej. Nenadoma je miš zaklicala. Dajmo, lev, zdaj lahko sam raztrgaš mrežo. Lev je staco počasi potegnil po mreži in nastala je odprtina, velika za njegovo glavo. Negibno je obležal in strmel v miško, ki mu je pokazala, kako je to naredila. Lev se je skobacal na noge in se je otresel mreže. Nato se je pretegnil in naredil nekaj korakov. Bil je čisto zares svoboden. Draga drobcena miška, iz srca se ti zahvaljujem, je dejal in jo ljubeče pogledal. Kako zelo močna si šele ti, je dodal z občudovanjem. Miška se je smehljala, bila je srečna in tako sta veliki lev in mala miš postala najboljša prijatelja. Konec.